Muljavski prostovoljni gasilci so si več kot 30 let neuspešno prizadevali poiskati zemljišče, na katerem bi zgradili sodoben gasilski dom. Dosedanjega je namreč zob časa že krepko načel. Pred 2 letom je pa tudi za nas posejalo sonce in smo prišli do te parcele, na kateri smo imeli pa tudi izredno srečo. Pri samem izkopu je bil ves material na sami parceli in ni bilo potrebno enega kamiona materiala pripeljati, ne enega odpeljati. Ne. Po projektu je naložba ocenjena na 390 000 €. S prihranjenim denarjem in prispevki krajanov jim je uspelo dom zgraditi do tretje faze in ga pokriti. Zdaj jih čaka vgraditev notranje opreme. Je potrebna elektroinštalacija, vodna inštalacija, ta groba kanalizacija v tlakih je položena, ne? Potem pa tlaki, ogrevanje in pa seveda spucati prostor. Ne? Po besedah župana Dušana Strnada občina zelo dobro sodeluje z gasilsko zvezo Ivančna Gorica, ki skladno s potrebami in prioritetami koordinira izgradnjo posameznih gasilskih domov. V letošnjem proračunu je za delovanje zveze in 17 prostovoljnih gasilskih društev namenjenih 196 000 €. Več kot polovico bodo porabili za naložbe v gasilske domove, vozila in opremo. Muljavski gasilci upajo na pomoč občine pri dokončanju gradnje doma, a je župan glede na nerešena vprašanja strani države o financiranju občin z obljubami zelo previden. Že to bo veliko, če bomo lahko sledili tej višini v časih, ko nam občinam seveda obljubljajo bistveno znižanje denarja za delovanje. Občinski svet je na decembrski seji muljavske gasilce oprostil plačila komunalne takse, kar jim je precej olajšalo gradnjo. Gasilci smo optimisti, ne? In kljub temu, da smo več kot 30 let čakali na zemljišče, upam, da bo dom vsaj približno končan v 2-3 letih v mojih napovedih. Ne? Društvo šteje 180 članov, od pionirjev do veteranov. Nov gasilski dom pa za muljavske gasilce pomeni nov zagon pri njihovem delu, še dodaja Bregar.